bencin za gorivo, tja se običajno... To presega vašo običajno ja, dejavnost, ampak gre za vaše izkušnje, tu treba povedati. Tako, to so moje izkušnje. V rezervar se vrže en klinček, nageljnovo žbico in to potem izgorevanje motorja bistveno izboljša v teh zimskih klimatskih razmerah. Hvala lepa, gospod Kleber, to bi seveda bilo tudi vse v nocojšnji žerjavici gumo gor, gumo dol. Hvala lepa vse. Oni z zadnjim pogonom pa naj vozijo vzvratno. Hvala lepa, gospod Kleber, še za ta vaš zadnji svet. Torej, to je bilo vse v tej žerjavici in vsem gostom tukaj v studiu se najlepše zahvaljujem. Lahko noč. Antifraz također. Lingua. Simultano učenje štirih jezikov hkrati. Vračajo na cvojšnji rubriki Vaša stiska, naša pomoč. Z nami v studiu so nocoj Marko Kremžar, Zlatibor Vudler in Oton Vodeb. Gre za eno posebno stisko očeta, ki se je na našo oddajo obrnil za posebno stisko. Poznamo primer, ko se je v žalcu v eni določeni hiši dogajalo marsikaj nepojasnenega, govora je o psihokinezi in takšnih zadevah. S podobnim problemom so se soočili v domačiji Marka Kremžarja, ki je nocoj tukaj z nami v studiu. Dober večer. Dober večer.
če smo prav razumeli, je vaš otrok ima poseben dar oziroma posebne pojave, povzroča psihokinetične in o teh bi želeli danes spregovoriti tukaj z dvema strokovnjakoma. Gre za strokovnjaka za področje psihokineze Zlatiborja Budlerja in pa radiostezista Otona Vodeba. Dobar večer obema. Dobar večer. Dobar večer. Vas smem prositi, gospod Marko Kremžar, da na hitro pojasnite, kaj se z vašim sinom dogaja, koliko je star in od kdaj ti pojavi v vaši domačiji nastopajo. Torej, naš poldek je star 8 let. Začelo se je pa lani. V bistvu je isto, kot smo zdaj brali v žalcu, se je zgodilo pri naši družini. Sprva nam je bilo všeč, celo dopadlo se nam je, da ima te sposobnosti, potem pa je, ga je prevzela hudobija. In od takrat dalje ni šlo samo za premikanje predmetov, ampak dobesedno nam nagaja vsak dan in nam ga grenči. In če povem, prvo hudobijo je nadel lani za veliko noč, ko sta z babico Jožefo barvala pirhe. Je zdaj že pokojna. Je potem jajce valila. Ne se, naj vas to ne boli, gospod Kremžar, to moram povedati našim poslušalcem, da je to izjemna žalost prisotna v tej družini.